Danes v temi dneva o Dražgošah, spominu na krvavo tragedijo in evropskem programu Life v Notranjskem regijskem parku. Lepo pozdravljeni. Ob 82. obletnici Dražgoške bitke je v nedeljo potekala vsakoletna rdeča proslava, ki jo je tokrat s svojim govorom začinil evropski poslanec Matjaž Nemec. Med udeleženci seveda ni manjkal Milan Kučan. Je pa večer prej v tamkajšnji župnijski cerkvi, daleč od oči javnosti, potekala sveta maša za ubite vaščane in vse padle v vojnah, zlasti tiste iz januarja 1942 v Dražgošah. Matjaž Nemec je dejal, da Dražgoše brezčasno odmevajo nauke, ki smo jim dolžni prisluhniti, in dodal, da se z velikim spoštovanjem spominjamo poguma Cankarjevega bataljona, ki je sovražniku zadal boleče poraze in izkazal neomajno odločnost v boju za osvoboditev slovenskega naroda. Sledilo je srdito maščevanje nemške vojske nad domačini. 41 jih je umrlo, vas pa je bila požgana. Upor na Gorenjskem, vrh katerega predstavlja Dražgoška bitka, danes velja za najpomembnejše dejanje odporniškega gibanja na zasedenih ozemljih nacizma, je izpostavil Matjaž Nemec. Da pa temu ni res tako, naš današnji gost, Andrej Magajna, raziskovalec polpretekle zgodovine. Lepo pozdravljeni, gospod Magajna. Lepo zdrav. Glejte, ali odsotnost predsednice države, predsednica državnega zbora, predsednika vlade, kaže na to, da so mogoče tudi sami zdaj na drugi strani ugotovili, da mogoče v Dražgošah le ni bilo vse tako, kot bi se rado prikazalo? Ja, navidezno tako izpade, vendar, če bi poslušali Golobov govor, ki je bilo ob spopadu na Urhu, kjer imel pa ortodoksno komunistično verzijo razlage zgodovine. Torej, ni to razlog. Kaže pa to, da so zelo med sabo sprti. Namreč to je bilo njihova romarska pot, kjer se je vsa elita njihova zbrala. Še lansko leto. To pa kaže, kakšen hud spopad je med to strujo, ki jo simbolizira bivši predsednik gospod Kučan, in pa Golobovo strujo. Namreč kaj se je zgodilo? Običajno se med sabo posvetujejo. Pri Golobu je bilo pa nekaj, kar se je zgodilo to, da je začel menjavati kadre. Če bi on menjal samo Janševe kadre in ne tako agresivno nastavljal brutalno svoje ljudi, mimo posveto z drugim klanom, bi ga pustili na mer, ga bi še danes slavili. Tako pa je se je prevzel, a veste, tako kot se je v Sovjetski zvezi, oziroma potem v Rusiji, Putin, ko ga je pravzaprav omogočil Jelcin, preko medijev ga je postavil gor, se je on tako prevzel, da niti se ni hotel več z Jelcinom niti pogovarjati. In to se dogaja danes. Zato je ta spopad in kaže na pravo vojno. Veste, oni so se vedno dobili. Vedno tudi v Italiji, ko spremljamo te pogrebe maficev, ki jih nadzoruje policija, namreč zakaj, to oni natančno preučujejo govorico telesa, kaj se tam dogaja. Kdo je v prvi vrsti, kdo je v drugi vrsti. Tudi zanimivo, da gospod Kučan se ni postavil pred kamere v spredi, ker ni hotel demonstrirati, jaz sem tukaj, Goloba ni, oziroma, da ne bi prišlo do bližnjega srečanja, ko bi se morala tam rokovati. To se pravi, med njimi je prava vojna. Zakaj je med Kučanom in Golobom vojna? Zato, ker Golob nastavlja svoje ljudi, to se pravi govori o dejanševizaciji, v bistvu pa on nastavlja svoje kadre mimo vseh kriterijev, mimo posvetovanja z drugimi. Zrastel je čez glavo in gospod Kučan je pameten. On ve, da bo potopil celo levico, če bo tako nadaljeval. S temi aferami, že zdavno so ga hoteli zamenjati, vendar se je pa neverjetno on utrdil določene pozicije, tudi v medijih, ki ga pa še vedno ščitijo, in tudi poslanska skupina. Oni vejo, da jim je rejting tako nizko padel, da edino, kar je, da še ohranijo službo nekaj let.
Pojdimo nazaj v Dražgoše. To je bitka, ki se je odvijala med 9. in 11. januarjem. Pravijo, da gre za prvi velik upor na naših tleh. Zakaj nasprotujete temu, da gre za prvi velik upor in da temu, da se to potem vsako leto tudi proslavlja? Ja, to, kar je pa sedaj Matjaž Nemec naredil, je pa prava epopeja. Slavljenje neke bitke, ki jo ni bilo. Vse tiste žrtve, torej med partizani, so bili in Nemci pravzaprav v petek, ko so jih presenetili na čistini z mitraljezi, še več bi bilo mrtvih. To je bil Bičkov vod, zato se tudi imenuje Bičkova skala, tisto področje. In tu je res pravzaprav v parih minutah padlo 27 Nemcev. Pri umiku so partizani tudi izgubili 9 ljudi. Potem so se pa Nemci že v soboto in v nedeljo vrnili. In ko so komandanti, komunisti, Berto, to je bil Gregorčič, Žagar, no, v bistvu Bertot je bil učitelj, ki je pravzaprav povabil Cankarjev bataljon k njim. Razglasili so tako zvano Dražgoško republiko. To se je potem preneslo v dolino, Nemci so to zvedeli. Oni so skozi zaterjevali, no, zato smo pravzaprav ogorčeni, da iz tega delajo epopejo, ker so vaščanom obljubili, da bojo branili vas pred okupatorjem. Ko pa so videli, da se obroč zapira, okrepitve so prišle, se je nekje logično, ne bi mogli se obraniti, so oni šli, kar je pa še dodatno, lahko rečemo kar zavrženo, oni bi morali, ne samo kot piše v teh razni literaturi, da so se počasi umikali iz vasi na Jelovico, oni so se umikali potihom. Nihče nikomor niso povedali, lahko bi vzeli te mlade fante, ki jih ponovat okupatelj uporabi za talce in može, da bi šli z njimi, da bi pobegnili oni, da se umaknili skupaj, ker okupatelj praviloma po njihovih pravilih naj ne bi streljal ženske po otroke. No, tako se je tudi rešil Franc Kavčič, ker je bil mlajši in je potem tudi pričeval o teh dogodkih. Potem je bila tudi Milica, mislim, čak tem pogledal, kako se je pisala, tudi gospa Minka Habjan. Oba sta imela tudi veliko teh pojasnil, pogovorov in točno oba tudi to govorita. No, mi je pa včeraj poslal kolega iz Ribnice, gospod Franc Mihič, eno pismo, a namreč on se je že lani obrnil na predsednika Zveze borcev, gospoda Križmana, in pa predsednika organizacijskega odbora, generalmajora Lipiča, da naj vendar pojasni, kako lahko to zadevo označujejo kot junaško dejanje, kot, ja, življenje izgubilo 9 partizanov in kar 41 domačinov, no, ki jih ni nihče branil. Ne? Tako, ja. Odgovora ni dobil. Vse je vljudno bi bilo, ker on je zelo prijazno jih nagovoril. Je pa najdo en zapis iz leta, 2 leta nazaj. Partizani so bojevali 3-dnevni obrambni boj z močnejšim sovražnikom, ki ga je želel uničiti, a mu to ni uspelo. Zato je bilo to partizanska zmaga. Torej, ti se umakneš po 3 dneh in to proglasiš za zmago. Tako kot če sta 2 boksarja v ringu, 6 rund, po 3. rundi zbežiš, narediš ti skavko in poglasiš, ampak zanimivo, kako si se opiral. Ne, ker ja. V Rovtah, ne, kjer je bil tudi velik partizanski upor, so pravzaprav ubili 82 Nemcev. Ja, 46. Zakaj pa tam ne slavijo? Vsej tam je bila zmaga večja. Lejte, jaz sem se ravno s temi vprašanji kar na nek 5-6 novinarjev obrnil in jim je v bistvu ni odgovora. Veste kaj, to je zmeri nekdo na centralnem komiteju partije pač je rekel, določil. Ogromno neracionalnosti je. Tudi, lejte, 22. juli, dan vstaje slovenskega naroda, popolnoma privlečena za lase. A veste, takrat je Novakovi fantje, ne, tako zvana ribniška četa, so obstrelili Orožnika, Zupančiča, ne,
In so to proglasili za vstajo slovenskega naroda. Poglejte, take absurdne situacije. S tem praznikom so v bistvu demantirali 27. april. Le, če pogledamo datum, 27. april, pa 22. ne juni, juli, da so oni izstrelili prvi strel. Kako so se potem pripravljali na obrambo? Lejte, polno nelogičnosti. In no, lejte, gospod... Tukaj je tudi Marko Pintar, pravite, ne? Pintar, ki je v diplomskem delu obravnaval Dražgoše in pravzaprav uro za uro to bitko obdelal. Obdelal? Ta diplomska naloga se je tudi... Ja, to je na voljo, diplomsko nalogo Marko Pintar, Dražgoša bitka, to je z področja vojaške logistike, kjer izredno natančno opisuje, tako natančnih popisa teh dogodkov ni bilo, on se poizgujiva noben politični retoriki. On ne govori, da so partizani zbežali pa pustili vaščane v nemilost in nemilost. Govori o tem, kako, pravzaprav, kako so se v nedeljo partizani počasi umikali in kako so iz vasi Jelenšče Nemci počasi ukorakali v vas. Ne, tu se izogiba vsakršnji komentar, jasno, da je iz tega razvidno, da ni bilo nobenega spopada v samem kraju. Ne. Kar je pa problem, to počasne umikanje lahko razumemo kot to, da so pravzaprav potiham se umaknili in niso vaščane niti obvestili ali pa jih pozvali, da grejo z njimi. Saj te fantje pripravljeni za boj, da bi šli. Ja. Bi si rešili življenje. Rešili jih, rešili. In zdaj... V bistvu so ubili vse moške v vasi, ne? Vse moške so ubili, a veste. Dve ženske, ena je slučajno potem zaradi drugih razlogov umrla, pa en otrok je umrl. Kako se vam pa je zdel govor med Draženjem? Ja, to je bil pa, lejte, po vsem teh leti, ko se zdaj razkriva, kaj je pravzaprav resnica od Dražgo, se razkriva. Čeprav tam ne vem prisotni, ali tega ne vejo, ali se delajo neumne, žal ne berejo, se ne izobražujejo, so zavedeni. Tako radikalne, take epopeje, te slavne bitke še nismo slišali do zdaj. Ko bi rekel, kot se mi na začetku rekla, morda je pa le nekdo spoznal, kaj se je res tam dogajalo. Ne, on je dobil pač tist navodila, kaj mora povedati in je to prebral. Čista epopeja, nečesa pravzaprav, ki bi lahko rekel, ne Dražgoška bitka, jaz bi tole temu rekel Dražgoša, zato sem se pa tudi oba sva v črnem danes, ja. Je, veste, to je ena žalostna zgodba, ne. Zgodba, jaz bi temu rekel Dražgoška tragedija in sramota. Tako, ne, ker... In sramota, tiho, ne zmaga. Tiho, daleč od oči javnosti, ne, so pa pred dvemi dnevi imeli mašo za domačine, ne, ki so zgubili tam življenje. A ja, tam pa nič ni bilo nobenega. No, plejte, to bi razumel, hvala, da ste to povedala. Torej, nič, ne, in tudi na tem spominski ploči so samo partizani, domačini, nobenega imena domačina ni nikjer navedenega. In bom kar verjetno držalo to, kar je nekdo eno krilatico vrgo, pa naj gori ta farška vas. A veste, žal se uresničuje tisto, kar je Moše Pijada na drugem zasedanju Avnoja rekel, mi rabimo proletariat, ljudi brez lastnine, te, ki so begunci, požgani, te bojo se potem priključili naši borbi. To se pravi, čem slabše, tem boljše za nas. In žal se ta doktrina tudi skozi to in ne se za Božjo voljo enkrat nehajo s tem proslavljati nekaj, kar se bi morali sramovati. Mogoče sem malo oster. Samo jaz jih pozivam. Niso se odzvali na to pismo gospoda Franca Mihiča. Borci. Ja. Pozivam, naj pokažejo borčevski duh. Pa pogum, na katerega se sklicujejo in so silno ponosni. To je tudi en stavek gospoda Matjaža Nemca, da je to prebudil se narodni ponos, a veste. Ne bojo toliko pogumni. Gremo v Štihovo dvorano, Cankarjeva doma, bojo prišli zgodovinarji, njihovi ti, gospod Križman ne pride, pa jaz bova vodila, vsak bova postavila vprašanje in končno to enkrat razčistimo. Borci, pokažite, da ste borci in pogumni in se upajte soočiti z argumenti, če se upate. Če ste pa tam na barikadah, ne, zdaj govorim, če me kdo slučajno posluša, na barikadah ne dovolimo potvarjanje zgodovine, zgodovina se ne spreminja,
Ja, seveda se so oni, ne? Zdaj jo pa ne smemo več. Ne? Med tem, ko Nemec je tudi vojno v Gazi označil za genocid. Ja, lejte, sej tukaj je vprašanje, ali je Izrael prekoračil tisto pravico do obrambe, v bistvu v nekem smislu. To je eno vprašanje. Da pa v svojem, da je bil pa zelo pristranski, govori, kako Izraelci napadajo civiliste, ni pa povedal, ne, da Hamas uporablja te civiliste za živi zid, da so imeli zaklonišča, to se danes razkriva, pod bolnišnicami, pod šolami, so imeli svoje lastne ljudi, paste. To je pa eno najbolj zavrženih dejanj, vsi v vojni. Zdaj, žal, se doskrat moramo odločiti, kaj je manjše zlo. Ne? In tako lem povem, Palestina, če bo delovala pod okriljem Hamasa, in ta legalna vlada nima nobenega vpliva na njih, da Hamas diktira vse, tako države ne bo noben priznal in tudi ne more biti. A veste? In oni, sami palestinci, odrekajo pravico, ne narod, govorimo o vodstvu, odrekajo pravico Izraelcem do lastne države. A veste? To je treba rešiti, jasno se vsi smo za mir, ne, na koncu. Samo ta govor je bil zelo, zelo enostranski. Zelo pristranski. Hvala lepa za te odgovore. Upam, da bomo kakšno soočenje organizirali in se končno te stvari razčistili. Soočili tudi Zvezo borcev. Ja, tako. Hvala lepa. Presihajoče cerkniško jezero buri domišljijo ljudi vse od antičnih časov naprej. Ta biser divje narave sredi gosto naseljene Evrope je vedno bolj obiskan in žanje vedno več zanimanja. Tu živijo številne živalske in rastlinske vrste. Regijski notranjski park sodeluje v evropskem projektu LIFE, katerega namen je varovanje narave. To sodelovanje je večletno, predstavil pa nam ga bo direktor notranjskega regijskega centra Matevž Podjet. Lepo pozdravljeni, hvala, da ste se udeležili tega pogovora. Lep pozdrav. Projekt LIFE poteka že več let. Koliko let pa ste že vi udeleženi pri tem? Takole je. En projekt LIFE, torej LIFE Stržen, se je pravzaprav s 1. januarjem končal. To je bil približno 4,5 milijona evrov vreden projekt, v katerem smo mi kar precej stvari uspeli na Cerkniškem jezeru narediti. Ta drugi projekt, LIFE Tržca, o katerem smo se danes pogovarjali na tej tiskovni konferenci, se je pa v bistvu res operativno s 1. januarjem začel. Tako da to je nekakšen kolobar teh naših LIFE projektov, en za drugim si sledijo, tako da toliko mogoče za začetek, no. Nam lahko opišete projekt Stržen in kaj se je v okviru njega počelo? Ja, ta prvi projekt LIFE, torej LIFE Stržen, se je osredotočil na renaturacijo glavnega vodotoka na Cerkniškem jezeru, torej vodotoka Stržen. Ljudje so namreč v preteklosti želeli Cerkniško jezero izsušiti, zato da bi lažje kmetovali, da bi si povečali svoje kmetijske površine, čist legitimno. In ta proces je potekal nekje od sredine 19. stoletja naprej. Danes smo toliko nori ali pa toliko pametni, kakor za koga, da povračamo Cerkniško jezero v prvotno stanje. Torej, ljudje so v preteklosti izravnavali vodotoke, da je voda z Cerkniškega jezera hitreje odtekala. Danes v tem projektu Stržen smo pa v bistvu vijuge tega potoka Stržena speljali nazaj tako, kot so bili prvotno, tako kot je narava sama ustvarila, ne, tok te reke. Tako da ta projekt, ta posek je bil izjemno velik, je bil izjemno zahteven. Vi morate vedeti, da je dolžina struge približno 2,5 km in širina struge, ki smo jo mi morali skopati spet nazaj, ne, je približno 20 metrov širina struge. Tako da je ogromno materijala se je skopalo, da se je povrnil ta prvotni naravni tok glavnega vodotoka na samem Cerkniškem jezeru. Drugi projekt pa se je začel letos januarja. To je pa LIFE Tržca, tudi financiran torej iz tega mehanizma LIFE. Ta pa se osredotoča na vzpostavljanja, na prenovo, dajmo reči, prenovo kmetijskih praks na samem Cerkniškem jezeru. Namreč strokovnjaki, pa tudi
ribiči, pa tudi tisti, ki se ukvarjajo z štetjem, proučevanjem ptic, ugotavljamo vsi skupaj, da je morda v posameznih letih na Cerkniškem jezeru preprosto preveč pokošenih površin. In Cerkniško jezero postane popolnoma pobrisan, popolnoma pokošen prostor, kar pa z vidika ohranjanja nekaterih vrst ni ravno najboljše. Tako da želimo v tem projektu s prenovo kmetijsko-okoljskih ukrepov, torej z nekakšno drugačno strukturo kmetijskih subvencij, vzpostaviti bolj mozaično, bolj pestro rabo samega Cerkniškega jezera, ampak to želimo narediti na vsak način z roko v roki s kmeti, z lastniki zemljišč, z agrarnimi skupnostmi, da slučajno ljudje, ki tukaj živijo in kmetujejo, ne bi bili prikrajšani za kak denar. Torej, ja, spremenjene kmetijske prakse, ampak, kot pravimo mi temu, za isti denar za tiste, ki na Cerkniškem jezeru kosijo. Kaj pa projekt Life for Seeds? Ja. Notranjski park je vpet seveda v kar precej teh Life projektov. Life je namreč mehanizem, ki se osredotoča striktno na Naturo 2000. In Cerkniško jezero seveda kot eno najpomembnejših, če ne najpomembnejše Natura 2000 območje v državi, ima na nek način kar precej velike možnosti, da dobiva te Life projekte. In Life for Seeds je pa en projekt, v katerem je Notranjski park partner, in ta projekt se osredotoča na vzpostavitev genske banke semen naravovarstveno najpomembnejših travnikov v državi. Torej gre za vrste, trav, rož, ki so v Sloveniji vse bolj redke in jih želimo vsi skupaj, cela partnerska struktura, zavarovati tako, da se vzpostavi genska banka teh semen. Ta genska banka pa se vzpostavlja na Kmetijskem inštitutu. Vodilni partner sicer v tem projektu je Društvo za opazovanje in proučevanje ptic Slovenije. Torej, v vsakem projektu je več partnerjev vključenih, ker so vsi projekti kar taki interdisciplinarni, bi se lahko reklo. Tu je še zelo zanimiv projekt Life Bobr. V Life Bobr je zagotovo zanimiv projekt, bi vam pa sam težko povedal kaj več, namreč Notranjski park ni del tega projekta, ni peti v operativno izvedbo, tako da bi ne bi bil toliko nečimeren, da bi si upal kaj dosti več povedati kot to. Cerkniško jezero že odnegdaj privablja ljudi, zadnje čase je ljudi preveč povsod. Kako se vi soočate s to problematiko? Cerkniško jezero doživlja posamezne dneve, posamezne vrhunce, posebej v poletni sezoni, ko je obisk, lahko rečemo, skoraj da prevelik. Smo pa na Notranjskem parku zavezani k trajnostnemu upravljanju narave. Trajnostnega principa ne razumemo samo kot nekakšen marketinški trik, kot je morda marsikje druge. Za nas trajnostni princip pomeni tudi to, da domačini, ki tukaj živijo, ne potrebujejo na noben način spreminjati svojih življenjskih navad ali pa načina svojega življenja, niti da ne čutijo zaradi obiska kakršnegakoli pritiska potem, da bi morali karkoli delati drugače ali pa da bi jih obisk pri tem oviral. Tako da mi smo absolutno zavezani k temu, da ne povzroča, da obisk, ne, povečan obisk ne povzroča negativnih vplivov na naravo samo, na zasebno zemljišče, na način življenja ljudi. In tudi ta projekt Life Tržca, ena izmed akcij, zelo pomembnih akcij na tem projektu, je, da se vzpostavi digitalna urodja za usmerjanje obiskovalcev v načrtovani obisk, se pravi, da je človek, obiskovalec, preden zaide na to področje, preden se odloči za izlet, res dobro opremljen z vsemi informacijami, kaj je zaželjeno, kaj pa ni zaželjeno, govorimo o obnašanju v takem občutljivem območju. Vzpostavljen bo poseben zavihek na spletni strani, ki bo ponujal vse informacije in pravzaprav tudi digitalna urodja za ta načrtovani in usmerjeni obisk. Kaj pa v teh dneh lahko doživi obiskovalec Cerkniškega jezera? Cerkniško jezero ima vsak dan nekoliko drugačen obraz. Ne?
Ravno pravi dan sva zbrala. Ne? Še včeraj so ljudje na Cerkniškem jezeru, soboto in včeraj so ljudje na Cerkniškem jezeru drsali. Ne? Danes je to že nevarno početje, bi si upal reči. Jutri pa se lahko zgodi, da ne bo ne, da pravzaprav ledu sploh ne bo več. Ne? Cerkniško jezero ima torej vsak dan drugačen obraz, medtem ko je obisk Cerkniškega jezera po samih bregovih, pravzaprav v tem trenutku strašno prijetno doživetje, namreč v notranjskem parku smo zagotovili kar precej obiskovalske infrastrukture. Ob samem parkirišču v vasi Dolenje jezero je nov center za obiskovalce z razstavo, z interpretacijskim centrom, urejene so kolesarske poti, označene. Urejena je tematska pot Drvošec, ki ima razgledne ploščadi z razgledi na Cerkniško jezero. Urejena je pot izverov ob izverih Cerkniškega jezera. Tako da infrastruktura za obiskovanje je urejena, vse ljudi, ki po prostor prihajajo, pa seveda prosimo, da upoštevajo vse napise, vse omejitve in konec koncev tudi prepovedi, ki nekatere so. Hvala za odgovore in lep pozdrav. Hvala lepa, nasvidenje, hvala. Draga gledalka in dragi gledalci, hvala, ker ste bili v naši družbi in lepo pozdravljeni.